спева, па се вам поклони, па се поклони. То е било тежи проект. И зей, кој па пришел нотер ен господ, се зен рад од прва, и реку да е, sorry, I'm late, I'm Mr. Lee. I translate, you speak, I translate. И се реку, редо, окей, каба, а зе го те прибавил, че бо он зе прибавил тут за нега. И реку, не, јас прибавам само в оркестр, кога те мели бавил. Но он полно бавил с ними, и ми шпилимо Чайковски, Трдюльчица, ако се зачне, да е фортисимо, пам, пам, пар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 arar In jaz naredim off-tak, tak da bi slona prestavil, in on špilja pum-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 
In pa se spomnim, da mi je profesor rekel, če ne gre, pa nočem dobro vic povedati. In jaz naredim še tretjo napako, seveda, in povem en vic, v angleščini njemu, o, ne se zdi, da kaj je, če se v Ameriki limuzina zaleti, vnec sta pa dva dirigenta, a je to tragedija, a je nesreča, ne, ja, nesreča je tragedija, tragedija zato, ker bi bil plat za štiri. To je orkestrski vic, ali sem pač orkestrašil vse, ali, no, in, ja, ja, in jaz povem ta vic in on to strašno dolgo razlaga orkestru in pol reakcija pa. Vse se rekli, gremo, a ste vi povedali o vici, rekel, ja, sem povedal, gremo še enkrat, jo, gremo še enkrat. Nobenega kontakta, ništa. Kako se pa to, mislim, so zaigrali bolj frutisti v končni fazi? Jaz sem jih pol, v bistvu, mislim, da na koncertu smo, je ratal. Ampak jaz sem pol videl, da je v bistvu samo bil, na kitajskem je bil, ali pa japonskem tudi, je bil za mene ena barijera, kulturna barijera, čist po eni tradiciji, no, se mi zdi, da tisto, kar pač mi imamo do neke mere že za koroških pesmi, če ne za kaj drugega, imaš eno melankolijo v sebi, ali pa če si pol pač špil v Black Sabbath, imaš pa še eno agresijo v sebi, pač nekaj imaš, no. Se mi zdi, da je tam je čisto drugače in so pa oni špilali super, naslednji dan, ko sem jaz sesnih s Čakovskim matru, pa smo bili tak, naslednji dan so pa špilali kitajsko sodobno glasbo, nekdo napisal. Tisto je bilo pa super. Polno barvo. Ne bi čist pavšalno rekel, da oni nimajo pojma, ampak na ta način tisto, kar sem jaz probil, ne res nešel. Kristjan, ko ravno o jeziku govorimo, kdaj pa se tu jezik, angliščina v tem primeru, avtomatizira do take mere, da človek dejansko razmišlja že o tem jeziku? Vse, ali je to... A so težki ti prehodi, no? Ja, so. Včasih je mogoče v tujem jeziku tudi lažje kaj povedati, kot povreza štilne stvari mogoče. Ko govorim strokovni jezik, mi je bistveno lažje v angliščini, ne? Ko govorim pa doma, ne, govorim slovensko. Ampak da se navežem na Kitajce in Japonce, imam nekaj izkušenj s tem. Znano je celo v Ameriki, da Kitajci, ki pridejo, ki delajo v Ameriki, imajo tipično manj ustvarjalnosti, ne? Imajo manj idej. Ponovadi Evropejci pridejo z več idejami, ampak so bolj leni. Kitajci pa pridno delajo. In res je, da končni rezultat je ponovadi velikrat z te evropske kulture boljši. Ampak spet je tako, da so posamezniki pa ekstremno dobri lahko, ne? Kitajci, Japonci. In da v resnici to spreminja, zato ker je to po moje posledica vzgoje predvsem. Tudi tisti, recimo otroc, recimo enega študenta, ki je bil Kitajc, ne, njegovi starši so prišli v Ameriko in je bil Kitajc in je bil vzgojen dokaj kitajsko, ne, še tradicionalno, ne. In je imel te težave ustvarjalnosti, ne. Je bil, po moje, genijalen, ampak ustvarjalnost je bila relativno šibka. Imel so drugega študenta, ki je bil predvsem bolj ameriško vzgojen, ne. Dokaj je bil samo en starš kitajski, ne, tudi ki je bil pa Američan, no in tam teh težav popolnoma ni bilo, ne. In, torej, ko pa sem šel recimo na Kitajsko in Japonsko, ne, seveda najprej sem bil impresioniran z Japonci, zato ker
Japonci vlagajo v znanost bistveno, bistveno več kot kar drug narod na svetu. Ne? Oni vlagajo 3,3% GDP-a, ne? Za primerjavo Slovenija vlaga 1,4% GDP-a v znanost. Ne? Torej, Japonska je, kar se tiče znanosti, daleč, daleč sprejde. Ne? In ponovadi tudi, ko gre za materijale, so oni prvi, ki to nadijo. Ne? Čeprav Amerika je seveda večja, ne? To masa pomaga. Ne? Ampak, kar se tiče denarja, denarja z glavca, je Japonska bistveno boljša. Ne? Zdaj, Kitajska in in Indija je pa tako, da po moje, kar se tiče Indije, me ni strah. Zaradi tega, ker v Indiji so institucije, država, ne, kot taka in spoh, kako država deluje, precej slaba. Ne. To večina Indijcev bo znala povedati, kako je tam korupcija problem, kako je težko kaj urediti. Ne. Recimo, zelo težko je dobiti nek normalen papir, ne. Tako, še slabško po nas. Medtem ko pa na Kitajskem je pa stvar popolno drugačna. Ne? Tam zgradijo cesto, papirji so narejeni v enem mesecu, ne? Za novo cesto. Ne? V Ameriki se za to porabimo 5 let, v Evropi časih 10 ali 20 let. Ne? Torej, Kitajska napreduje trenutno s tako hitrostjo, da nas bo definitivno ujela. Ne? Vprašanje je, ali bo to 5 let ali bo 10 let, ne? Po vseh kazalcih. Trenutno so na nekaterih področjih že, bi lahko rekel, pred nami, pred Ameriko, ne? Seveda v povprečju pa jim manjka še mogoče manj kot desetletje. Glede na to, da je že kar ura mimo, bi jaz poskusil še pred, bi dal vseeno tudi ljudem, potem obiskovalcem, kakšno možnost, bi vam nekako vprašal še za pogled od zunaj. Nekaj smo ga danes že slišali. To je tisto, kar mogoče bi bilo najbolj koristno, da mi danes potegnemo od tega današnjega razgovora. Ne? Veliko je danes bilo prijaznega kramljanja o vajnih, smo vaja spoznali v vseh mogočih aspektih. Vseeno me zanima današnji pogled vajn, ker sta veliko zunaj, oziroma ti tudi živiš, sodelovati tam na Slovenijo. Lahko ste tudi kritična, oziroma prav bi bilo, da bi bila, če seveda to želita biti. Kaj so vajna največja spoznanja glede Slovenije, glede naše nacije v tem trenutku? Že prej smo se z Markom pogovarjali, zunaj nekako dobivamo olimpijske kolajne Slovenci. Spet smo bili zelo uspešni, mnogo večji narodi so z manj kolajnami, z olimpijadami in tako naprej. Nekako kot narod pa imamo probleme, ko gre za sodelovanje, spoštovanje. In kako vidva vidi, da sem prekritičen oziroma prosim te vajne odgovor? Ja. Jaz sem skoraj zasvojen z idejami Paul Krugmana, ne? Berem njegov Krugman, New York Times, jasno, njegov blog. Ne? In on je seveda napovedal to svetovno krizo, preden se je začela, in je tudi zelo dobro napovedal, recimo, kako se bo ekonomija obnašala v kriznih razmerah, ne? Predvsem uporabljal tako imenovan kenesijanski model. In zanimivo je to, ne, da on med drugim tudi razloži problem Slovenije, po moje, ne? Ki ga se mi zdi, da v Sloveniji jaz še skoraj nisem slišal, niti od politikov, še manj gospodarstvenikov. Po moje je, oziroma po njegovo, no, je glavni problem v vseh teh perifernih držav v Evropi, da je bil dotok kapitala pred krizo prevelik in, so se, in se je naša ekonomija pregrevala. Ne? Torej, če pogledaš pretok kapitala znotraj Evrope, ne, pred krizo, ugotoviš recimo, da je Nemčija, iz Nemčije kapital takrat bežal ven, ne, in so nemške banke, nemške banke predvsem, financirali recimo zelo močno slovenske banke. Ne. Te slovenske banke so imele veliko denarja in tega denar so seveda posojale. Ne. Posojale so pač, ker je bilo to denarja na voljo, pač niso ga dobro vlagale. Ne. In izkaže se, da je zelo podoben problem so imeli v Ameriki. Vlagali so ga slabo denar. Ne. V Ameriki so recimo vlagali ta denar v tako imenovan mortgage-backed securities, ne, ki so v resnici bili nepremičninski krediti ljudem, ki niso bili sposobni odplačati svojega dolga. Ne. In razlog, zakaj so dali tok teh kreditov, ne, teh kreditov ljudem, ki niso sposobni vračati, je v tem, da je bilo deloma tudi o tem, da je bilo zelo veliko denarja na voljo. Ne. Zelo veliko denarja je bilo pred krizo na voljo, pa po deloma tudi zato, ker je bilo, ker se večina dolarjev iz Kitajske vračala v
Ameriko. Ne? Torej, Kitajska proizvaja, ne, zdaj, velika delovna sila, ne, proizvaja praktično vse produkte. In... Če bi vseeno se dotaknil konkretne, recimo Slovenije, prej si že rekel, da problem perifernih držav, si ti to imenal, kaj misliš, v bistvu, kaj je Slovenijo narobe, oziroma ali pa da ni narobe? Mislim, ali pa tudi iz velika zasebne inicijative, recimo posameznikov, smo konkurenčni, očitno smo pridni, če vaje pogledam, smo uspešni, lahko tudi v mednarodnem merilu. Ampak kje imamo mi, recimo kot Slovenci, kot taki, ker svetovne krize vredno zdaj ne bova nikoli rešila. Ja, inštitucije so slabe, ne? To je glavni problem. Mislim, mi smo imeli inštitucije v času komunizma take, da pač niso same kot inštitucije kot take morale delovati, ampak so ljudje, ki so bili na vrhu, ne? So vsem odločali. Ne? In institucije so bile drugotnega pomena. V demokraciji moraš imeti pa institucije, ki so zelo močne. Prva institucija, ki je zelo pomembna, je sodstvo. Ne? V Sloveniji to sodstvo, ki imamo zdaj, zelo slabo deluje, to je namreč jasno vrsakno. In po mojem bi moral razmisliti mogoče o common law, ne? Ki bi imeli podobno law, ko ga imajo recimo v anglosaksonske države, ki je bolj fleksibilen, s katerim lahko zašijemo, če imamo direkt zakone za to. Ne? In take države, take inštitucije se izkaže, da dobro delujejo. Skratka, birokracija in sodišča. Margo, kaj pa ti meniš? Ne vem, mislim... Pa ne bi rad jaz zdaj moril tu ljudi, ampak če se... Za nekaj neutralno pogled od zunaj. Meni se to spreminja, v bistvu vsakič, ko prijem nazaj domov, pač vidim, kaj se vmes kak se je spomenilo. In se mi zdi, da o tem, ko je Kristjan rekel, da je bilo ogromno pred krizo, potem tudi mi vsi vemo, kam je potem odtekl, više manje. Da to se mi zdi, da je glavni problem. In to je tudi ta problem, ko smo se na začetku pogovarjali o tem, da smo včasih vedeli, kaj je javno dobro, zdaj pa nekak nam govorijo, da pač zdaj ni zdravstvo več, ne sme biti več, mislim, moramo za to bolj ekstra plačati, za to, da prije življenje posluhe, tako naprej. In se mi zdi, da je problem je to, da se včasih dogajajo pol te privatizacije, ki, in da mogoče zdaj edini sektor, ki ga v Sloveniji še na en način niso pokradili, je mogoče zdaj še ta sektor, ne, privat. Torej, neprivatni. Če bojo začeli, jaz mislim, da ko bo enkrat Dramo v Ljubljani ali pa Filharmonijo privatizirali, takrat je pol tudi, kar se mene tiče, pol tudi konc slovenske kulture, ne način. Ne. Upam, da se to ne bo zgodilo. So pa bili poskusi, tako se je pol pač privatizirali ene firme pri nas in so se pač eni. Mislim, da je to en del zgodbe. Da drugi del je pa to, da vsej, ne vem, moje generacije mogoče, zato ker smo mi pač šle zrasli gor, kljub temu, tiste, kar smo mi mislili, jaz recimo se s Kristjanom ne strinjam, da je bil komunizem, zato ker mi nisem mislil, da je to socializem, samopravljen, ja, da je bil samopravljen socializem. In smo imeli tudi predmet, ti bi moral to vedeti, zato smo imeli predmet, samopravljen, kako se je temo želeo. To ne vam Tako da vište, zato vam pravi, da je to bil komunizem. No, in meni se zdi pač, da je ena, vsej v eni generaciji se je ena identiteta ali pa eno razmišljanje se je naredilo na eno drug, se je naredilo na eno drugo formo, ki je bila takrat večja in drugačna. In so bile mogoče ene druge stvari pač popolnoma drug način narejene. Zdaj se je pa pol seveda normalno, da je v demokraciji je pa to, kar je Kristjan rekel, jaz se s tem zelo strinjam, da je treba narediti, da morajo biti inštitucije močnejše. Da moraš ti imeti jasno postavljene sisteme, ne pa, da se vodi na ta način, da imamo mi sicer inštitucije, peljamo jih pa na način, tako smo jih pedali prej v socializmu, kjer je imelo izredno malo ljudi dostop do odločitev. To je bi bil na en način lahko mogoče ena taka, ne vem, pošarna mišljenje o tem. Tako se pa meni zdi, pa še ena stvar, recimo, se mi zdi, da je srednji sloj ljudi, ki so imeli dostop pa interes, se ukvarja s stvarmi, tako kot se recimo mi ukvarja, on pač vsak
nismo takrat imeli možnost jeti v šolo in smo imeli tudi možnost imeti dostop do profesorjev, pa dobro, jaz nisem imel nobenih štipendij, sem imel pa starše, pa familijo, ki je za mano ostala, ne vem, kako je bilo pri tebi, ampak skratka, to je bilo na en način, je bilo dostopno. Je bilo čisto vseeno, ti bil, je bil tvoj oče, je imel dost denarja, ali je imel malo denarja, ali je bil direktor, ali je bil pa zaposlen v fabriki na Ravnah. Čisto vseeno. In se mi je zdelo tako. Zato se mi zdi, da smo mi imeli mogoče bolj enake šanse. Zdaj se mi zdi pa, da se je začelo s tem izginjanjem srednjega sloja, to je vidimo v muziki, recimo se pač pol pokaže tudi to, da možeš zdaj servisirati na en način tisto, kar v Francozi rečejo nouveau riche, novi bogati, ki pridejo z belimi štumfi pa v črni obleki na koncert. In ti njih možeš servisirati z komadi, ki jih poznajo, pa ko se jim všeč. Ne moreš jim pa špilati stvari, ja, ki jih ni, ki. No in tu se mi zdi, da se v to smer do neke mere se malo obrača to vse skupaj. Drugač pa, je pa še zmeraj, mislim, ta glavna stvar se mi zdi, da če bomo mi vedeli, če se bomo zavedali korenin, pa jezika, pa pesmi naših, se mi zdi, da se da čez maske priti tudi pri tem. Ampak sodelovati bomo verjetno tudi morali, ne? No, to je za en problem, mislim, jaz ne bi v tem govoril. Zgodovinskem razkolu, slovenskem, kaj je levo, desno, rdeče, črno in belo, sivo in tako naprej, mislim to. Se strinjamo. Ja, vse se mi zdi, da je prej prav lepo prihvelo v bistvu na izhodišče na Prežihovo, bajto na Prežiha, vse te probleme, ki jih je Marko izpostavil na konc, v bistvu tudi kar dobro povezali z današnjim dogodkom tudi na Prežihu in bajti na aktualnost Prežiha, ne na zadnje, pa še blizu imata rojsten dan smo ugotovili. Ja, Marko, čestitam, v nedeljo praznuje, ne? Voran s karlom pa dan spilo. Potem bo pa Kristjan za špilo na klavire. Če se vam še kaj poraja, imate priložnost, lahko jo izkoristite takoj, lahko se zadržimo tudi pol še na neuradnem delu, ampak če imate vprašanja, ste povabljeni, če je še kaj ostalo. Tako, nakratko, mogoče kdo kaj, če ne, pa potem ob kapljico tudi zunaj. Sicer pa se jaz našima izgubljenima sinovoma zahvaljujem, no ampak danes sta dokazala, da to nista, da sta še vedno prava Korošca in prava Slovenca. Hvala obema, ki sta prišla. Hvala vsem, ki ste prišli. V večeru bomo v ponedeljek še obširno poročali, še o tem našem dogodku. Jutri bomo tudi na eni lepi sliki. Upam, da v tako pla večer jutri. Pa ga ne sta vam nekaj, pa v ta smanjo. Pa vtiskaj mi zdaj, ne? Čeprav tudi mi sledimo tem tehnologijam, ki nama jih izdelujejo Kitajci, ne? Hvala še enkrat obema. Hvala Petra, tudi tebi in vsem, ki ste prišli.